Nična točka, vzročnost vsega. Kulturo narekujejo geniji, ki človekovi pozornosti predstavijo fokusno točko, kamor se stika njegov razvoj. Krišna, Buda, Kristus, Mohamed, Babaji, Sai Baba predstavljajo ljubezen kot rešitev, ki osvobaja neskladi, zdravi in vodi k višjemu. Geni, ki ga predstavlja ta kaplja, Walter Russell, ocenjuje, da od leta nič ni bilo več kot 40 duhovnih svetilnikov, ki so naši duhovni revščini postavili še dosegljive cilje, da nas dramijo k preseganju miselne ožine. Ta določa mejo, sicer brezmejnemu potencialu uresničenja. Te svetle duše kažejo na eno in isto točko v središču človeka. Jezusova trditev, zaradi katere je bil žrtvovan s križanjem telesa, da bi vstal v duhu, je bila: jaz in Oče sva eno. Bolj nazorno, slikovito in nedvoumno nam volja življenja ne bi mogla sporočiti enost človeka in njegovega vira. In kaj je, kar je podoba Boga v nas, proti čemur sila prevare usmerja svoje napore, da ne bi doseglo vaše pozornosti in prepoznanja? Stvarjenje, enako kot vaše telo, je osredinjeno okoli te točke, ki jo v namen te kaplje imenujem nična točka poraslu. Neopredeljeni jo imenujejo eter. Ne preveč posrečeno jo stvarna znanost imenuje temna snov ali temna energija. Kvantna fizika jo poleg tega imena imenuje tudi kvantni vakum, ki predhodi tako imenovani veliki pok. Veliki pok Raslova duhovna pronicljivost prepiše s preprosto logiko, da časa ni. Zato vesolje ni moglo nastati pred NN milijoni leti, pač pa se poraja v neskončno prav zdaj, ki je edini čas, v katerem življenje je. Kvantna fizika opisuje nično točko kot neizčrpen vir brezplačne energije, ki se ne premika in ne vpliva na gravitacijo in magnetizem. Deluje na načelu resoniranja frekvenc in izničuje težo. Pojav znan pod imenom antigravitacija. Opisuje jo kot najnižjo raven energije, ki jo kvantno polje lahko ima. To pojasni kot vibracijsko gibanje atomov in molekul tudi pri absolutni ničli, ki bi, po klasični fiziki, moralo obmirovati. To je energija, ki ostane potem, ko je odstranjena snov in radiacija, oziroma krožno gibanje, ki je poraslo eno in isto. Snov je učinek krožno gibajoče svetlobe. Kvantna fizika vidi vesolje kot neprestano pretakanje stvari in moči neizčrpnega potencijala. Verstva jo imenujejo Bog in je ime, ki ostaja moja alternativa imenu nične točke v upanju, da očisti dojemanje Boga kot zunanjega bitja ali osebe, da bi prirasli k videnju Boga kot jedra svetlobne premreženosti, ki jo ustvarjajo nične točke v vseh organskih stvari. Namen kaplje je vabilo k preobrazbi perspektive za praktično rabo, ki človeka jaza, ki se zoperstavlja voli lastnega vira, povabi k sodelovanju in ustvarjanju z virom svojega obstoja. Gornji odstavek uporablja znanstveno izrazoslovje, v katerem ni slutiti Boga. Zaznavne, čuteče, žive, brezoblične in nedoumljive moči, katere vesolje je njeno telo. Stvarjenje je živo, kakršen je njegov vir, z vsemi atributi živosti, ki mu pritičejo in jih prepoznate v sebi. Ni mogoče, da bi posledica imela kaj, česar vir nima. Težko se prebijam skozi dognanja znanstvenikov, ki si ne prizadevajo za spoznanje lastne izvornosti.
njihovo izrazoslovje jo preprosto obide, njene atribute pa pripišejo posledicam. Russell je še ena neprepoznana duša, po katerem kvantna fizika povzema ime fenomena nične točke, pozabi pa ga omeniti. Izpušča pa tudi njegovo ustvarjanje z Bogom. Russell je dognal in uresničil energijo vodika. Zaradi duhovne mlačnosti ljudi, ki ni prepoznala in s tem izničila silo prevare, preboj neizčrpnega, brezplačnega in čistega vira energije do kolektivne zavesti in splošne rabe ni bil dovoljen. Zedinjenje z mirujočim oporiščem, z nično točko, ki z imenom pojasni, da za njo ne stoji noben drug vir, je rojstvo samoniklosti. Nična točka je vir brez predhodnega vira. Vaše razumevanje je naučeno razmišljati o življenju v terminologijah matematike, geometrije, fizike, biologije, kemije, astrologije, logike, ki izhaja iz opazovanja stvari in fenomenov skozi telesna čutila oziroma naprave, ki so podaljški telesnih čutil. Živo znanje, ki vas prav ta hip živi in ustvarja pogoje za to živetje, pa stvarjo ne more biti zaznano, ker je stvar posledica nične točke in o lastnem viru ne more vedeti drugega kot to, da je ustvarjena. Enako kot kip ne ve o kiparju ničesar, lahko le opazi, da je kiparjen, ker pri lastnem obstoju nima zaslug. Russell, rojen 1871, je bil duhovni znanstvenik, glasbenik, kipar, slikar, ki se je družil s Teslo in Mark Twainom. O svojem otroštvu pravi, da mu Bog ni dovolil brati knjig, da ne bi zapeljale njegovo pozornost proč od mirujočega oporišča. Tako je že zgodaj osvobojen sistemskega uvajanja v misel, ki ne pozna vira lastnemu obstoju. Vzpostavil močno vez z vesoljnim razumom, na katerega se je naravnaval z miselno tišino. Mirujoč um ustvarja dovolj visoko vibracijo, da se priklopi na univerzalni razum, na jedrno nično točko in se oglasi na nadčasno duhovno znanje vira. Ali na gjano. Splošno izobraževanje Russell opiše kot strokovna ugibanja, ki temelijo na napačnih senzoričnih podatkih. Zato, če mislite, da življenje nima smisla in namere, da je plod naključnih mutacij, potem ste, če vas ta kaplja odžeja, morda dozoreli za temeljito prevetritev perspektive. Russell v sodelovanju z Bogom zares navdihuje. Ob zvenenju njegovih višav vas prebudi v lastnih polninah. Naj bo tako za vas, ki hočete bolj kot stvarmi ustvarjati s frekvencami, vzdušjem, klimo, energijsko atmosfero. Russell pozna zmoto racionalnega uma, zato njegova dela vključujejo številne grafe, skice, risbe, matematična dokazovanja, da bi od vira ločeno misel povabila k razumevanju sebe, svojega izvora in k usklajevanju z njim. Preproste duše ne potrebujejo grafov, da za lepoto stvarjenja vidijo visoki red nenadkriljive inteligence. Slovenci nimamo prevedenega nobenega njegovega dela, zato Russellov ples z Bogom že navdihuje kaplje hostarke v upanju, da zdrami termalni vrelec notranjih lepot tudi v vas, čeprav ste pogreznjeni v svet, ki jih ne ceni. Kakšna kaplja pa se bo morda v celoti prepustila njegovi duhovni tenkočutnosti? Omenjeni duhovni svetilniki poudarjajo, da je Bog svetloba ali luč. Še eno ime v vrsti drugih, ki poskušajo nekomu, ki še ni doživel Boga, opisati neopisljivo. To spominja na poskus opisati okus manga, preden prvič zagrizete van.
Če je tolteški učenec vprašal Naguala o tem, kaj je Bog, je rekel, da je to še en koncept na otoku Tonala ali popisu sveta. Je razlaga, ki kaže na Boga, ni pa Bog. S tem povedanim vstopimo v videnje Boga kot sestoja enot svetlobe. Ena enota svetlobe je kot celica, ki ima gostejšo zunanjo zamejenost, bolj proti središču, kot se pomikate, redkejša je, dokler ne pridete do središča čiste svetlobe ali nične točke, ki osredinja vsako enoto. Svetlobne celice so primarni, neomejeni gradniki stvarjenja. Enako razumevanje Boga najdete v najstarejših kulturah sveta pod imenom starodavne modrosti in še živijo po energijskih veščinah, ki Boga, te svetlobne enote kličejo na kitajskem či, na japonskem ki, v budističnih deželah dao in tako dalje in v prevodu pomeni krožna življenjska sila. V kaplji o božanskem ljubimcu povem za nezgodo iz otroštva, ki je povzročila videnje energije, ne glede ali sem imela oči zaprte ali odprte. A nisem videla le krožne sile, pač pa tudi kotalečo, ki se je v energijskih balvanih valila name. Le v tolteški zapuščini, kasneje tudi v Raslovi, sem našla pojasnilo za ta pojav, ki je krožni, življenje dajajoči sili, ravno nasproten, in buta v energijski kokon sprednje strani, da bi ga razprl in s tem usmrtil. V smislu razpustitve najgostejšega zunanjega ovoja svetlobne celice. Obe sili pa sta prisotni istočasno in ustvarjata primerno napetost, da oblika ne razpade. Energijski par je vse prisoten, pojavlja in izginja svetlobni privid vidnega sveta. Nična točka je vse, kar je. Vi ste tako zajeten zalogaj energije, da bi lahko razsvetlili milijonsko mesto. Bog, enost svetlobnih enot ničnih točk, je vse, kar je. Boga dihate in globi in mirnejši kot je dih, bolj prežeti ste z njim in bolj božji. Kar vidijo vaše oči, so zbirke svetlobnih celic, ki se združujejo na podlagi energijskih vzorcev življenjskega programa. Energijska struktura oziroma življenjski program drži celice v določeni obliki, na primer človeku, ki ga splet ničnih točk prav ta hip drži skupaj in oživlja, dokler sta si krožna in kotaleča sila v ravnovesju, sicer izgubi ovoj in razpade. V vakumu vesolja je gostota svetlobe majhna, zato so svetlobne celice izjemno velike. Medtem, ko se v območju gravitacije svetlobne celice gostijo in krčijo. Vse imajo enako strukturo, čisto svetlobo mirujočega središča in manifestirano obliko gibanja na robu. Kaj je tisto, kar vodi svetlobno frekvenco v določeno gibajočo obliko? Kaj povzroča vibracijo? Vse to povzroča mislec, vesolni razum, jedrna nična točka, Bog. Misel je povzročiteljica vseh stvari. Mislec povzroča stvarjenje in stvarjenje odraža misleca. Nična točka je neskončna, vse obstaja znotraj nje. Ničesar ni, kar bi nični točki bilo lahko dodano od zunaj. Obilje ste. Ste vir vsega. Vsem je dana ista neomejena pomoč naravne inteligence, ki oživlja in vodi vse stvari. Vse, kar potrebujete, je, da se priklopite na njo. Sila prevare uspeva, dokler vašo pozornost drži obrnjeno proč od nične točke, v gledanje njenih posledic in v ukvarjanje z njimi.
Tako se pustite prevarati v navidezno nepopolnost vidnega sveta, v nevednost, posledično pa v zmedo, konfliktnost, šibkost in bolnost. Do polne izrabe potencijala ste povabljeni z ohranjanjem pozornosti v njeni naravni legi, v vzročnosti vsega. Mirujoči v nični točki ste moč iz moči, vpeti v presežek vas samih, znova prebojeni za veličino enosti ljubezni. Navidezna povezanost z množicami vas ne prevara v lažno zaslombo na stvari in ljudi, na kar kolikor že nimate in že niste. Mir, ta velika beseda, pridobi na praktični vrednosti, ko potopljeni van uzrete, da ste prevajalec vesoljne zavesti in morate ustvariti, kar morate zamisliti v sodelovanju z njo. Brez nje ste orodje v rokah sile prevare. Z njo ste nepremagljiva ustvarjalna moč, ki ne more biti indiferentna do sebe in si zamisliti nekaj, kar bi škodovalo. Iz nje ne more iziti misel, v kateri ni življenjskih atributov. Bolj kot pozornost izgubljate v stvarih zunaj, bolj kot se stvarmi vrednotite, bolj kot mislite, da vam stvari ohranjajo ali odvzemajo življenje, bolj izgubljate jasnost miselne čistosti, bolj oddaljeni ste od vzročnosti vsega, bolj odvisni od rešitev zunaj in vse dlje od edine resnične rešitve. Da smo ljudje luč iz luči, starodavni mojstri Tibeta, Indije, Kitajske, že dolgo vedo. Živeli in ustvarjali so iz notranjega žarenja. Ne pustite se zavesti misli, da to pomeni, da se vse zgodi samo od sebe in vse dni meditirate in pod to razumete vedensko pasivnost in nepremikanje telesa. Da, vse se godi samo od sebe in vse dni meditirate, le da je samostojnost v tem, da obnašanje odraža povezanost z virom in ne delate kot jaz, ki vira ne pozna. Meditiranje pa se vam zgodi, kadar zavedanje miruje v nični točki, ne glede kaj telo počne. Ko se otresete občutka osebnega delanja, ko se izničite v dogajanju, dogajanja nič več ne opazujete kot jaz, pač pa dogajanje ste. Zato je tako lepo videti otroka v zatopljenosti v opazovanje narave, ker se ne zaveda sebe kot ločenosti od početja. Otrok početje je. Prav tako odlični glasbeniki in ustvarjalci niso osebe, ki nekaj počno. Delanje so. Pianist je igranje. Pevec je petje. Kipar je kiparjenje. Pesnik je pesnjenje. To je ustvarjalnost nične točke. To je plesanje z Bogom. V njem vas ni. To je zaščita pred zapletanjem energijskih niti v brezhibnost dogajanja in pred ustvarjanjem neskladi z namero življenja. Ne mislite, da brez nični nič in ob tem razumete, brez vaših naporov se nič ne premakne. Ravno z delanjem iz tega, kar mislite in veste, nasprotujete temu, kar bi prineslo najboljšo možno rešitev za položaj, v katerem ste. Kadar se nehate reševati, kakor vi mislite, takrat se odprete za rešitev, ki vam ne more pasti na pamet. Ne morete si jo izmisliti, izumiti, najti na spletu, v glavah drugih, priti do nje s premišljevanjem. Lahko se le zgodi kot rešitev naravne inteligence, kadar se v njeno voljo ne umešate svojo in iz notranje tihote budni oprezate, da jo ne spregledate, ko se pojavi. Uravnilovka, ki življenje ohranja v večnost, je tudi v vas in si brez prekinitve prizadeva vzpostaviti ravnovesje. Zdi se, da to zahteva nepredstavljivo zaupanje v loterijo življenja. Ne zahteva zaupanja v loterijo.
Gotovo pa potrebujete potrpljenje. Kajti življenje, jedrna nična točka ali Bog, dela v svojem ritmu, ki vašemu ne hodi na roko. Po 2 desetletjih opazovanja njegovega delanja pa brez dvoma ostaja le gladko razumevanje naravnega zakona. Misel ne more sama po sebi prerasti svoje ožine. Mora tvegati, se odpreti za neznano in tako povabiti svež tok skozi se, da jo požene iz stagnacije v rast in s tem oživi.